Radio Slovenija in Zrcalo dneva. Ura je 22. Dobro večer, z vami sem Rasto Pahor. Kljub novemu obračunavanju mrežnin, strošek ljudi za to zimo ne bo višji, je zatrdil premier Robert Golob, ki je v odgovoru na poslanska vprašanja podvomil o pozitivnih učinkih novega sistema. Razpravo na to temo medtem nadaljuje tudi parlamentarni odbor za okolje, ki naj bi na zahtevo strank koalicije pozval Agencijo za energijo, da umakne novi sistem ali ga spremeni v uporabnikom bolj prijaznega. Erna Strniša. V poslanski skupini Svoboda ne nasprotujejo spremembam obračunavanja omrežnine, tako poslanec Miha Lamut. Očitke, da so obrnili ploščo, saj jih predtem novi sistem ni motil, zavračajo. Minister pristojen za energijo, magister Bojan Kumer, je agencijo večkrat pozval, naj prestavi začetek, naj premisli o začetku. Zdaj predlagajo, da odbor agencijo pozove, naj prilagodi razmerja med zimsko in letno tarifo, prav tako naj nova metodologija stimulira rabo tehnologij zelenega prehoda, morebitno neprilagajanje pa naj se ne kaznuje, uvede naj se prehodno obdobje. Sejo so sicer zahtevali tudi v Novi Sloveniji, ker pričakujejo preklic novega sistema in vladi obenem očitajo zavajanje, saj da je prej ta tema ni zanimala. Že predtem je na seji državnega zbora v odgovorih na vprašanja poslancev premier Golob sicer dejal, da na agencijo ne morejo vplivati, da pa so spremembe v moči državnega zbora. V Kremlju se odločitev ameriškega predsednika Joea Bidena, da Ukrajini dovoli uporabo raket dolgega dosega za napade v notranjost ruskega ozemlja, označili za novo stopnjevanje napetosti. Nestrinjanje sta izrazila tudi Madžarska in Slovaška. Slovenska zunanja ministrica Tanja Fajon meni, da je odločitev glede uporabe takih raket v rokah držav dobaviteljic. Ampak če si prizadevamo za mir, vemo, da Rusija vsak dan nadaljuje z napadi na ukrajinsko infrastrukturo in Ukrajini je treba v tem kontekstu pomagati, da se brani, ampak lahko pa bi to vrstne rakete, dobava in uporaba takšne napore tudi omejile. Slovenija je medtem podprla tudi predlog visokega zunanjepolitičnega predstavnika Evropske unije Josepa Borela, ki je predlagal prekinitev političnega dialoga z Izraelom. Predlog sicer ni prejel podpore na zasedanju zunanjih ministrov članic. O novih izraelskih napadih medtem poročajo tako iz Gaze kot Libanona. Na severu palestinske enklave je bila tarča obstreljevanja edina še delujoča bolnišnica, kjer je bilo ranjenih več ljudi. V vseh napadih na enklavo je bilo ubitih najmanj 76 ljudi. V Libanonu je bilo v obstreljevanju ubitih 5 oseb, še ena ženska je bila ubita v raketnem napadu na sever Izraela. Viri v Libanonu navajajo, da je Bejrut podal pisni odgovor na ameriški predlog o premirju. Izraelski premier Benjamin Netanjahu pa vztraja, da takšno premirje ne bi prekinilo operacij proti Hezbolahu. Podjetje Mercator je odstopilo od nakupa družbe Engrotuš. Pogodbo je sicer podpisalo 15. novembra lani, posel naj bi bil po neuradnih podatkih vreden približno 30 milijonov evrov. Kot so pojasnili v družbi Tuš Holding, kupec v tem času ni pridobil odobritve transakcije pristojnega varuha konkurence. Iz Mercatorja so medtem sporočili, da bodo do konca leta zaprli vse preostale fizične trgovine Mercator Tehnika. Več kot 400 ljudi bodo prezaposlili drugje. V polnoči se bodo spremenile cene pogonskih goriv na bencinskih servisih zunaj avtocest. Liter bencina bo cenejši za približno pol centa in bo po novem stal 1,482 evra. Dizelsko gorivo se bo podražilo za slaba 2 centa in pol na liter na 1,542 evra. Za nekaj več kot 2 centa bo dražje tudi kurilno olje, za liter bo treba odšteti 1,137 evra. Sledi še pregled športa, ki ga je za vas pripravil Luka Skrlovnik. Lahko noč vam želim. Na prireditvi Večer zvezd so izbrali najboljše slovenske kolesarje v tem olimpijskem letu. Pričakovano je še tretje leto zapored med moškimi naziv pripadal prvemu kolesarju sveta, Tadeju Pogačarju. Kolesarka leta je postala njegova partnerka Urška Žigart. Prireditev je spremljal Dare Rupar.
Pri izboru v moški konkurenci seveda ni bilo nobenega dvoma. Pred tednom je Tadej Pogačar, zmagovalec Gira Tura in dobitnik mavrične majice, dobil zlato kolo, danes še nagrado, ki jo dobi najboljši slovenski kolesar. Urška Žigart pa je s svojim napredkom v tem letu ter z dvema zares dobrima nastopoma na svetovnem prvenstvu v Švici prepričala, da je tokrat prav ona kolesarka leta v Sloveniji. Štajerka, ki se je kolesarstva učila v Ljubljani, že dlje časa svoje dni preživlja skupaj s Tadejem Pogačarjem in ima doma več kot dober vzor za svoje delo in za svoj napredek. Tudi sama to zelo rada izpostavi. Tokrat je zasluženo na vrhu ženske razpredelnice. Me veseli, da mislite, da je nagrada v pravih rokah, ker tako sem že malo namignila na odru. Sem od doma navajena samih zmag in potem nekako na svoje dosežke gledam na žalost drugače, kot bi mogoče morala, tako da ja, sem ful vesela, da pač ostali, ki mogoče gledate na te stvari z širšega kota, prepoznate to. Med gorskimi kolesarkami je znova najboljša Monika Hrastnik, ki nima več tujega kluba, in Jakob Klemenčič, ki nastopa v krosih na izpadanje in ima srebrno odličje tako z evropskega kot svetovnega prvenstva. Gorski kolesari pa imajo v svojih vrstah tudi izjemno nadarjeno Marušo Terezo Šarkezi. Slovenski košarkarji so se zbrali v Kopru, kjer bodo opravili skupne treninge pred nadaljevanjem kvalifikacij za uvrstitev na evropsko prvenstvo. V prihodnjih 7 dneh se bodo dvakrat pomerili s Portugalsko. Več Marko Polak. Slovenska reprezentanca bo proti Portugalski nastopila v precej okrnjeni zasedbi. Številni igralci niso na voljo zaradi klubskih obveznosti, ob obeh NBA-evcih, Luki Dončiću in Vlatku Čančarju, bosta manjkala tudi oba košarkarja, ki nastopata v Euroligi, Žiga Samar in Josh Nibo. Zasedba je izdatno osiromašena na centrskem položaju, Mike Toby se je tokratnemu nastopu odpovedal zaradi zasebnih težav, Jordan Morgan je pred kratkim našel novega delodajalca. Nič bolje ni na položaju organizatorja igre, saj bo Samarju manjkal tudi Aleksej Nikolič, ki ga pestijo zdravstvene težave. Vrzel na tem mestu bo, kot je bila praksa že v preteklosti, zapolnil Klemen Prepelič. Tudi sicer bodo breme odgovornosti nosili dolgoletni člani reprezentance, kot so Jaka Blažič, Zoran Dragič in Edo Murič. Selektor Aleksander Sekulič je na zbor povabil kar 15 košarkarjev. Naš cilj je jasen. Želimo imeti pozitiven skupiček v tem oknu. Nekih igralcev ni bilo na voljo, potem, da bi bili sigurni, da smo zbrali najboljših 12, ne, če imamo malo večjo zbiro, imamo ta luksus, da si lahko to prvošimo in to mu tudi izkoristila. Novinca v članski ekipi sta Mark Padjan, košarkar Ilirije in Olimpijin Žiga Danev. Slovenija in Portugalska se bosta v petek najprej pomerila v Almadu, povratna tekma bo v ponedeljek v Kopru. Z vsaj eno zmago bi se Slovenija močno približala uvrstitvi na Eurobasket, z dvema bi udeležbo že potrdila. Večer je sicer v znamenju številnih tekem v nogometni ligi narodov, kjer moštva na zadnjih preizkušnjah skupinskega dela še lovijo ugodne izide za napredovanje oziroma obstanek. Na prvem polfinalnem dvoboju teniškega pokala Billie Jean King pa se merita Italija in Poljska. Poslušali ste oddajo Zrcalo dneva. Pripravil in vodil jo je Rasto Pahor, tonski mojster Lijan Matič.